pravzaprav spodbuja k temu, da verjamemo, da ljudje počasi razumejo, kakšna je razlika med 800 milijoni in 3 milijardami pa pol. Namreč v celotnem odmevanju z vladne strani in prizadevanju naše strokovne skupine, da preprečimo prevelike stroške za infrastrukturo, se je doslej zmeraj izkazal, da nobeden se strani vlade ni bil sposoben ustrezno ovrednotiti njihove posege. Že zadnja izjava gospoda Lebna, ki je bila v četrtek v odmevih, da bo cena projekta znana takrat, ko bo projekt končan, pomeni to, da se projekt vodi popolnoma amatersko, zgolj za politične namene, zgolj za politično prvo lopato, ki jo ta vlada nikakor ne bo dosegla, tako kot jo misli. Če bi bila pametna, bi sledila naši strokovni skupini. Bistvo je to, da morate prepoznati, kaj se je dejansko dogajalo na seji vlade v četrtek. In tu pred vami je v zgornjem delu, na beli podlagi, so sklepi vlade neposredno v sliki prikazani v prvem, drugem, tretjem in četrtem delu sklepa. V prvem delu sklepa trdijo, da bojo zdaj dogradili dvotirno progo. Dogradnja dvotirne proge pomeni dopolnitev gradbenega dovoljenja in dopolnitev državno-lokacijskega načrta. Z drugimi besedami, gospod Leben zdaj dokončno priznava, da tisto, kar je govoril za našo varianto 10 let, bojo tudi oni šli v 10 let. To pomeni, da mora iti po istem postopku. Kako ta vlada ne razume, kaj je državno-prostorski ureditveni načrt in kaj je državni lokacijski načrt, se vidi na vseh primerih, kot je recimo primer Magna in zdaj je še ta teden izbruhnila zadeva Jaškava. Tipičen primer, kako vlada ne zna vladati. In če boste tukaj pogledali, boste videli predvsem to, da ne poznajo, kaj pomeni dopolnitev gradbenega dovoljenja, ki bo posebej nazorno predstavil gospod Jazbinšek, državno-lokacijski načrt in v tem primeru pomeni, da bo ta postopek trajal najmanj od 1 do 2 let, to pomeni, da tudi pri nas bi ta zadeva bila primerljiva, problem je to, ki ga bom na koncu posebej izpostavil. Definitivno pa je, da trenutno izdelujejo projekte PZI za izgradnjo dostopnih cest in ne vemo ali za enojni tir ali za dvojni tir. Mi kot strokovna ekipa smo zelo veseli, da je končno vlada spoznala, da je treba narediti železniško progo med Koprom in Divačo kot dvotirno progo, vendar ne za 3 milijarde pa pol, ampak za 800 milijonov. Vlada nima pravice, da dela z denarjem davkoplačevalcev kot svinja z mehom, čeprav je uspešna gospodarska rast omogoča 1 milijardo letnega prihodka, ki ni bil planiran. Druga zadeva je zelo pomembna, da je treba jasno povedati. V drugem delu sklepa, kjer imate predstavitev, kaj bojo vse naredili, si dobro preberte, zdaj le ne bo časa, ampak si dobro preberte, ker trdi, da ta odsek ni primeren za nadaljnjo uporabo. Istočasno ga bo pa uporabljala še 8 let. To pomeni, da lažejo sami sebi. Jaz uporabljam te besede zaradi tega, ker med inženjeri ne znamo drugač govoriti, mi ne govorimo o neresnicah, mi govorimo o laži. Ker neresnica pomeni to, da se bajta morbid celo podre. Laž pa pomeni, da se bajta zanesljivo podre. In treba je pošten povedati. In konc je teh neumnosti. In zdaj, seveda, ko to preberete, vidite gorle na vrh, ne, da bojo prebivalci Kraškega robu še 8 let trpeli to zgodbo istega starega tira. Mi pa trdimo, da je tir od Divače do Prešnice, še enkrat to si dobro zapomnite, od Divače do Prešnice, od Rižane do Kopra, na zelo stabilnem terenu, da pa tisti del, ki je problematičen, ko gremo čez Kraški rob in dejansko ne zdrži nobenih predpisov, tega pa sploh več ne uporabljamo. In zato vlada namerno govori o obstoječem tiru, ker neče povedati resnico. Hoče zapraviti 3 milijarde pa pol. Še enkrat bom poudaril, očitno zgleda, da pri 3 milijardah pa pol je dovolj za tiste, ki so že naprej rezervirali sredstva, pri 800 milijonov pa ni rezervnih poštnih nabiralnikov. In ker jih ni, potem je seveda ta projekt ne sme priti v veljavo, ne sme priti na belo, ker je potem problem.
Če gremo naprej na tretji del sklepa. Gospod Leben je strašen strokovnak. On je skor bo naredil izpit za pooblaščenega inženirja kot ekolog. Sam take skupine v Sloveniji nimamo. Najprej trdi enocevni predor bo nekaj manj kot milijardo oziroma blizu milijarde. Potem prištejo po Damjanu 97 milijonov kot rešilno bitko, če bi oni iste enotne mere upoštevali, bi prišli, ne morete verjeti, za 200 milijonov. Govorim o osnovnem predračunu, ki so ga uporabljali. In še zmeraj je pri eni milijardi, še zmeraj kar eno milijardo, pa damo še 100 milijonov zraven. To se pravi, niti do desetniškega sistema ne zmorejo. Desetniški sistem je od decimalke, oziroma od 1 do 10. Pričemer popolnoma in lažnivo prikazujejo, da v tej ceni ni uštet železniški tir, to se pravi nič evrov, dva viadukta, nič evrov, tri mostove, to bo kolektor naredil z lahkoto za 3 milijarde, pa pol, pa 800 pa ne bo mogel. Ker bo prepovedano zapravljati denar za take neumnosti. In seveda za dostopne ceste, ki sploh še niso zdaj v tem delu upoštevane, spet nič. Torej, trditev, ki jo je izrazil gospod Leben, končna cena bo znana, ko bo projekt končan, je definitivno 3 milijarde pa pol in jo ne upajo povedati. Naslednji diapozitiv, ki je pred vami, je pa pomemben zato, da ga boste lahko celo dobili, tisti, ki boste želi v Excelu, da se boste lažje predstavljali, kaj to pomeni ena ali druga varianta. Ja. Poglejte, to je ta razlika tukaj gor. Imate gor na vrh dvotirno progo, vse tisto, kar je povzeto po podatkih iz trenutnega poročila Geodata in pa DRI-ja. Dovozne ceste so končane 2020, tam je bilo premalo prostora, pa so Kristi ostali. Izgradnja se začne eno leto prej in traja 8 let do 2027. Potem bo vožnja po enem tiru možna. Zaradi tega, ker bojo potem gradili še 5 let, drugi tir v že izkopanih delih, to so viadukti, potem potem mostovi in pa seveda ostali železniški tir, to je približno 5 let, to se pravi od leta 2033 bo polno obratovanje tega tako imenovanega dvotirne proge po trasi drugega tira. Bodimo zelo pozoren, ko boste spraševali gospoda Lebna, ne zna niti to povedati, to dvotirna proga po trasi drugega tira. Je treba biti zelo jasen. In kar je ključno, medtem se bo zamenjalo 4 vlad in če je že gospod predsednik vlade včeraj omenjal, prečerajšnjem na programskem svetu, da potrebujejo še en mandat, pomeni, da niti začel ne bojo kopati. In zato jim ne smemo omogočiti, da bi razdrapano gradbišče pustili na terenu. Te 6 in takih projektov je dovolj. Pri nas pa govorimo o tem, da je možno z rekonstrukcijo enotirne v dvotirno progo nares v 3 letih, to je dokazano, to ni noben problem, ker so to že tudi pri nas delali in med tem se po enem letu začne gradnjo vključno z testiranjem tega vlečnega sistema in 2022 se popolnoma sprosti nevaren predel preko Kraškega robu. To se pravi čez 4 leta. In če to ni dovolj, potem očitno pomeni, da je nekaj v naših glavah, v naših strokovnih ni, ampak v drugih glavah je nekaj strašnega narobe. Vidite, polno obratovanje gre praktično od 2022 leta, 10 let prej. In seveda, ker na koncu iščejo obupne posege v to, kako bi nas prepričali, so organizirali civilne inicijative. Inicijativa, ki se spozna na finančno poslovanje in noče za našo strokovno ekipo delati, se pa odlično spozna samo na finančno poslovanje, tisti trenutek, ko pa Cerar objavi, predsednik vlade objavi dvotirno progo, pa naenkrat oni tudi razumejo tehnično spremembo. To pomeni, da je to čist navadna podkupljivost. Zakaj? Za en sedež v nadzornem odboru. En sedež v nadzornem odboru pri taki komisiji pride približno 6 do 8 tisoč plus kakšna pogodba zraven. Na leto, seveda. Naslednja zadeva je, ker je res modrost in poštenost lahko samo pri starejših ljudeh se hitro spečajo za zvezo društev upokojencev. In ono bo tudi dobilo eno mesto v nadzornem odboru. In za nameček
Še seveda koprskega župana prepričajo, da je to edina prava oblika, da končno dobijo dvotirno progo čez 16 let, ne pa čez 4 leta, kakor je bil prej prepričan. Zakaj? To samo on ve, ker se je on z njimi neposredno pogovarjal. Neposredno na razgovorih je bilo omenjeno. Vse druge civilne inicijative ne, so lahko zraven, samo civilna inicijativa gospoda Kovačiča ne. In to je befel. Kakšen befel je, poznamo na upravnih enotah, poznamo na različnih posegih, kot bojo še kasneje boste slišali. Vidite, in zaradi tega ne, je zelo pomemben, da razumemo, da ta vlada ne želi razvojne projekte, ne želi vključiti vse državljane, selekcionira tako približno, kot tisti, ki smo malo starejše, 1960. Leta. Vi, mlajši, niste nič drugače obravnavan kot leta 1960. Če ne mislite prav, politkomisar v krajevni skupnosti določ, kdo gre naprej v šoli, kdo pa ne. Jaz sem še z tistega konca, ki so bili eni odličnaki, drug smo bili pa prav dobri. Odličnaki so počekali v srednji šoli, prav dobri smo šli pa do konca. Zdaj bomo pa mi dali naprej besedo gospodu Jazbišku. Jaz sem že pripravil podlago, tako da boste lažje spremljali njegovo predstavitev. Bom stal. Zdaj bom posnetil, kako imate reflektor čez... Usijete se lažje. Ok, pa se lahko tukaj lepa sedem. Zato dam gor malo. Kdo razdelil to? Se smije že razdelil. Šta praviš? Novinari so vsi dobili. A so dobili? Ja, edin del, edin del. Pa ne, moj, mojega ne. Pop so, ne? Ja. 10 popov je. Pa 3 različne, ne? Ne, ne, dva. Samo dva. Aha, to? Zdaj, tukaj jaz manjka od prva strana. Aha. Ta je škart, ok. Kukor vidite, je moja naloga povedati nekaj o spornosti posega drugega tira v prostor in tudi nekaj o odzivu inštitucij v luči dvotirne proge. Jaz sem se orientiral na to, da bom dal od sebe spisek ključnih napak. Namreč, ne da je ta tir, rekel bi, problematičen tako ali tako, ali pa da se ga da boljš narediti. Ta tir je rezultat samih napak, ena za drugo. In seveda, usoda tega tira bi lahko bila, kolikor to v redu, če bi se teh napak zlosali. No, zato pojmo skozi te napake. In drugič moram nekaj povedati. Jaz se dobro spomnim gospoda, tega le, za gospodarstvo Počivavška v Luki Koper, ki je rekel, ni res, da smo mi proti drugemu tiru, ne? Mogoče pa mi ne znamo, ne? In zato ga bom prijel seveda za besedo, ampak prijel ga bom tako, napaka je iz neznanja, prav. Skrivanje napak je iz amorale, ampak grajenje na napakah pa je korupcija. To mora biti jasno. V tem primeru gre seveda za kupovanje časa. Ne? Jaspers, Evropska komisija, EIB, Evropska banka za obnovo so pred vrati. To je ta strah, ki se zdaj kaže v tej vladi. Mislite, da se ta vlada ukvarja z nekimi civilnimi inicijativami glede drugega tira in tako? Ne. Ne morajo priti skozi Jaspers. Ne morajo priti skozi Jaspersa in to že od začetka mandata, Gašperšiča, ko je prvo naročilo 15 dni po začetku mandata bil preverka nekih starih variant, ker so morali pravzaprav povedati Jaspersu, da so oni skozi resno delali, ne, da so imeli variante, ki jih niso imeli, ne, in tako. Zato ta panika zdaj. Da bi šli na prvo stran. Na prvi stran, ne? Ne, na drugo, no, sem, na številko ena.
Okay. Poglejte, jaz moram povedati, da gre v teh postopkih gre za zlorabo serpentinskega odseka Dekani Črni Kal v korist hitre proge Trst Ljubljana. In to je še danes. Odsek od Črnega Kala do Divače je za 250 km na uro še danes. Ta spodnji odsek, ki ga bomo pa videli že v ta prvih variantah, je pa permanentno za 120 na uro, kadar govorimo o mešanem prometu, oziroma 71 km na uro, kadar govorimo o tovornem prometu. Če boste pogledali, ne, tu noter je varianta 6 priložena nekemu spisku terenskih variant, ki so bile v prvi fazi itak odklonjene, zato ker so bile nesprejemljive že ministrstvu za okolje so bile nesprejemljive z naravovarstvenega vidika, ne, zaradi velike koncentracije, degradacije prostora naravnih vrednot, ker poteka prek prve cone vodovodstvenega območja za oskrbo celotnega Primorja s pitno vodo in ker dvakrat preseka Kraški rob, Krajinski park in tako naprej, regijskega parka. To je bila ena smešnica variant, kjer so izbrali najdaljšo varianto, 51 km, to se pravi 51 km bi navzgor sopihal tovorni vlak za 100 na uro, menda, ne, mešanega prometa, ne, no, da bi prišel do Divače, to se pravi nekaj neverjetno. Ampak takrat se je že pokazala ta 250 in seveda z 12,5 promil, to je ta serpentina, vidite, jo že vidimo tukaj to serpentino in tukaj iz Trsta dol pride priključek hitre proge, ki gre potem do Divače. Seveda je bilo neresno to v tej fazi upoštevati, zato so začeli pa z drugo fazo. In tukaj v drugi fazi seveda je pa izbrana varianta 1/3. Kaj je problem te variante? Ko se je iz tega, rekel bi, črnokalskega Y-a, ne, Trst, Koper, Divača, zgodil prešniški Y, na koncu se je zgodil divaški Y, ne, s to daljinsko hitro progo in z tukile noter to serpentino. Ne. Ker pa seveda jim je najprej ta serpentina, ker so jo malo nadvišali, ven udarila z 7 viadukti in 8 tuneli. Ko se je uprlo okolje in okolica in tako dalje temu, so jo modificirali, tako da so not porinili v hribino, ki je podplavje pa in tako naprej, da so ohranili samo 2 viadukta in 6 tunelov. Nemogoče in so rekli, to je zdaj varianta 1/3. Seveda se zgodi potem naslednja totalna nelogičnost, to pa je. Magister Kopač in dr. Pavliha v ključni projektni nalogi za DLN so se zmislili, pet nazaj. Sta se zmislila dve napaki. Ena je ta, pa ste, gospod dr. Marko Pavliha je seveda ključen človek v zadevi. Ona dva sta si Kopač in ne, potem, ko so ogromno teh variant bilo in gotovih in tako naprej, sta samo dve strokovni študiji naročila. Ena je bila 30 tisoč evrov za zagon projekta od Univerze v Mariboru, ena je bila pa 2000 mark za to, da so jim prometniki, bivši in tako dalje, ki jih ni bilo več, dal oziroma to projektivno podjetje, ki je največ zasluženo zadevi, da jim je dal iztočnice in v teh iztočnicah noter je bilo tudi običajni potniški promet, ki seveda ni možen. Zakaj ni možen? Zato, ker ne more iti
Kje so pa postaje za običajni promet? Ne? To se pravi popolnoma in zaradi tega običajnega prometa se je zgodila seveda servisna ubežna cev. V primeru seveda izključno prometnih rešitev bi te rešitve bile popolnoma druge. No, potem se je zgodilo to, da so naprej Janševa vlada je bila na dveh paralelah oziroma na dveh konjih. Podobnik je sprejel torzično uredbo, ki ni imela teh dostopnih cest, o katerih bomo pol govorili. Ne? Prometnika Božič in Žerjav pa sta z Italijani bila partnerja v neki konvencionalni progi z mešanim prometom, na kar je Italija odstopila in je rekla, dejte raj nadgraditi svojo progo. Doktor Vlačič je potem za 10.000 evrov naročil PGD samo za te serpentine, ne, sam za te serpentine, to je ta projekt, tudi osemle, ne, to je naročil, potem je seveda rezultat tega njegovega naročila bilo to, ne, da je dobil strani gospoda Šoltesa 16. maja 2011 sklep o kršitvi obveznosti dobrega poslovanja. Obžalujem, ker Šoltes ni konsekventen, ker ne da v takem primeru za zlorabo javnih sredstev kar ukazansko, ker bi seveda Računsko sodišče Republike Slovenije v svojem 30. členu lahko naredilo, kadar je to treba narediti. Magister Bratuškova in Koprivnikar, dve spremembi uredbe o drugem tiru glavne proge Divača-Koper, dve sistemski korupciji. Te dve spremembe sta bile samo legalizacija pravzaprav vseh teh pozabljenih cest, ki jih je podobnik v svoji uredbi pozabil. Zdaj moramo povedati nekaj, če bi šli naprej. Samo moment. No, tukaj le vidimo presežni posel za cestarsko in železniško investicijsko mafijsko državo. To so besede doktor Cerarja. On misli seveda, da je stopil v fazo moderne države. Pa ni, ne? To vprašanje on postavil. Jaz mu odgovarjam. Prva dvoletna faza pripravljalnih del, glede izdelavo PZI projektov za gradnjo dostopnih cest in deviacije obstoječih cest. Ta trenutek se, vse te ceste, kukri tle ne vidite, napisane taksativno projektirajo, da, zato, da bi se najprej seveda odprojektirali do konc leta, da bi na konc leta lahko začeli z gradnjo eno leto, ki je po hribih, in da bi seveda potem, ko ne bi bili več na vladi, ali pa ko bojo v drugem mandatu, šele lahko prišli do portalov tunelov. Če gremo zdaj pa na številko dve, eno naprej, tu pa vidite, kako bi izgledala potem v, recimo, v letu 2019, ne, če bi prišlo do tega, večletna izgradna enega tira. To se pravi prvega tira, glej, 38,7 km predorov, 38,7 km predorov in objektov in pa potem 27,1 km proge na odprtem terenu je pa nujno narediti spodnji ustroj za dva tira. Da si predstavljate, da mu delali vseke, pa uporne zidove samo za en tir. Ne? To se pravi, da gradbeno je treba celo traso narediti v dvojni širini. In seveda, kaj se zgodi potem še v, rekel bi, tretji fazi, ne? Izgradnje drugega tira. Paste, pozabili smo, še zmeri je treba narediti seveda 5,6 km predorov in pa 27,1 km sporedne proge. To se pravi, ta druga investicija še zmeri težka, še zmeri tukaj 5,6
tunelov in objektov in tako naprej. Zdaj, če bi šli nazaj na trojko tri, ja, samo, se kle nimam kje, tako je sem. Torej, tukaj vidite in tam gor tudi vidite. Tam gre za seveda divačo pa za kozino, tukaj gre pa za to serpentino, ki je glavni problem. To je trajna degradacija krajinske odličnosti doline Ospa, grebena Tinjena in Vinjanskega gozda. Veste, poseg mestnih, občinskih in privatnih gozdov. To so mestni gozdovi. Vidite, kakšna lepa parcelacija je. Ne? To so Popovičevi gozdovi. Ne? Ampak v beneških časih nerazdeljivi in neprodajni narodni imetek so bili te gozdovi. Dolgotrajni gradbeni brutalizem treh časov. Prvi čas pripravljalnih del, drugi čas gradnja prvega tira, drugega tira in tretji čas gradnja drugega tira, drugega tira. Trajna obratovalna in ekološka obremenjenost slovensko-italijanskih dolin do morja. Tu gre Vinjanska dolina in tu gre seveda Osapska dolina do morja. Ter čezmejna vizualna degradacija Tržaškega in Koprskega kraškega zaledja. Dolgotrajna obremenjenost panoramske istrske proge s požarno in vodovarstveno nevarnim tovornim prometom. Če bi šli še zdaj na številko 4. Ja, še 4 pa. Torej, tle moram jaz povedati sledeče. Sklep vlade je bil, da se do 31. decembra 2017 pravne podlage za dvotirno progo v tretji fazi. Uprostite. Konc 2017, ko jo tako ne morajo začeti graditi? Ne? Ne? Začetek lahko gradijo konc 2018, če se jim bojo te dostopne ceste iz rekel bi, iztekle. In takrat, do takrat si lahko kupujo še za nove spremembe, pa še za nove spremembe pravzaprav te zadeve. Ampak, če bi pozitivno zdaj gledali na ta sklep vlade, bi morali reči sledeče. Obenem se je odprl čas in prostor za primerjavo s tehnično dovršenimi, ekološko ustreznimi in bistveno cenejšimi rešitvami dvotirne proge. Odprl se je čas in prostor za pridobitev pravnih in strokovnih podlag za pripravo DLN, IP in PGD na teh osnovah. Nove. Odprl se je čas in prostor za politično katarzo. Vse se ne more predsednik socialdemokratov pohvaliti, da so oni začeli z gradbenim dovoljenjem, če bi gospoda Patrika Vlačiča moral dati, seveda v kazensko, že sam gospod Šoltes, leta 2012. To so izprevržena dejanja. Čas je za participacijo strokovnih in nevladnih inštitucij in javnosti. Odprl se je prostor in čas, še puste, za zaključno misel, prostor in čas za opcije gradbenega dovoljenja, spremembo veljavnega ali pridobitve novega. V vsakem slučaju bo treba seveda spremeniti gradben dovoljenje. Vprašanje pa je, ali obstoja ena sama rešitev, ki pa ne zahteva spremembe, rekel bi, urbanističnega akta. Ne? To se pravi tudi. Jaz osebno mislim, če pustite to številko 4, ja pa vse ne prosim lepo, zato ker imam sam en stav zapovedal. Ne? No, ker... No, številko 4. Štirka. Obstoja samo ena varianta, da bi se pri tej zadevi, da bi gradben dovoljenje lahko bil spremenjen brez predhodnega, rekel bi, brez predhodne uredbe o DLN-ju. Ne? To je dvotirna tunelska cev. Takoj. Iz prve in pa skrajšava trase na odseku med NP Dekan in Črnim Kalom. To so te možne skrajšave,
to je Varlova varianta, to so te skrajšave, ki bi to traso potegnile, recimo, stran od italijanske meje. Danes je 160 metrov stran od meje, že če bi samo za kilometer skrajšali, smo prišli za 500 metrov bližje in tako dalje. Optimalno je skrajšati za 2 kilometra in maksimalno, recimo, za 4 kilometre skrajšati to traso. S tem odpadajo vsi krajinski problemi, odpade 6 tunelov, odpadeta viadukti in tako naprej, tako naprej. Skratka, zato pa vlada nima, kako se temu reče, potencijala. Namreč, treba je vedeti, da v današnji uredbi piše en stavek, ki se glasi, če se najde boljša tehnična rešitev, ki je boljša tudi ekološko in tako naprej, potem je možno spremembo narediti samo v gradbenem dovoljenju, brez predhodnih postopkov. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz sem zdaj predstavitev gospoda Jazbinška kar zaključil z predstavitvijo vrtalnega stroja, da te bolj razumeli, kakšne ceste so potrebne, ne, za tistele pripravljalna dela. Ne. Ja, ja. Vidite, velikost, bi rekel, ljudje so mravljice, stroje pa kar precej velik. Zdaj bomo dali besedo gospodu Bernardu Vojkotu, predstavniku Alpe Adria Green, in bi kar prosil gospod kratko predstavitev. Jaz ne bi ponavljal predhodnikov, zato se bom le umejil na tisto, kar še ni bilo povedano. Alpe Adria Green je že leta 2009, ko je bila poanta petega koridorja, dal neke pomisleke na traso te proge, vendar nas nihče v tej državi že takrat ni upošteval. Tudi tokrat ne, čeprav smo dali nekaj dopisov za sodelovanje že v predhodni vladi in pa tudi to vlado smo obvestili, da se ne strinjamo z tem predlaganim njenim projektom. Vladni zakon, kakršen je zdaj postavil situacijo, je skrajno ponižujoč za državljane Slovenije, saj krade naš davkoplačevalski denar za izgradnjo ali tako v narekovaju neizgradnjo proge, ki po našem mnenju ne bo nikoli sfunkcionirala. Bo postal mrtvi projekt. Da bi bila vlada všečna ljudstvu, se je izmislila po isti trasi še drugi tir, vendar je pozabila dejstvo, da še vedno uničuje ta drugi tir rezervat Glinščice in pa Obsko dolino ter vodne vire, česar se v naši organizaciji kot okoljevarstveni organizaciji ne moremo strinjati. Alpe Adria Green, kot veste, je mednarodna organizacija in ima svoje društvo tudi v Trstu, Green Action Transnacional, ki ga bomo vključili v ta projekt, ker bo moralo biti spremenjeno po tej zadnji varianti vlade gradbeno dovoljenje, s tem pa tudi okoljevarstveno dovoljenje, česar pa vlada narodu ni povedala. To je čisto, po našem mnenju, zavajanje prebivalcev. Vlada je
dolžna po 26. členu zakonu o varstvu okolja zagotoviti pogled in možnost dajanja mnenj in pripomb javnosti na osnutek programa v trajanju najmanj 60 dni prebivalcem in pa ostalim državljanom Republike Slovenije. Prav tako pa mora biti dana možnost, da se v 35 dneh prijavijo vsi lastniki zemljišč na vplivnem območju, ki bo sigurno sedaj za novim predlogom spremenjeno, in pa nevladnim organizacijam, da se prijavijo kot stranka v postopek. S tem pa se ta postopek podaljša minimalno za pol leta. Hvala lepa, če bo še kakšne vprašanja, bo z veseljem odgovoril. Hvala lepa. Zdaj pa še zadnji naš današnji. S tem, da jaz moram še enkrat povedati, gospod Jezvišek je pripravil izjemno kvalitetno študijo praktične zgodovine tega zadnje tera in okoliko obstoja želja, vam da potem tudi po elektronski se sledujemo te PowerPointe. Če pa želite, vam pa lahko tudi omogočimo, da z gospodom Jezviškom pač posnamete kakšno daljšo reportažo, ker mislim, da je to nekaj, kar bi moglo 16-letka javnost biti bolj seznanjena. Gospod Vili Kovačič, zadnji današnji sogovornik, pobudnik referenduma, izvolite. Lepo pozdravljeni. Očitno bo treba še kar nekaj tiskovnih konferenc, kajti situacija se menja strani vlade dnevno, kajti panika, ki jih je zajela, proizvaja nove rešitve in novo zmedo. Veseli me, da je tukaj Alpe Adria Green, da ne bo samo moja skupina, da okoljevarstvenci se ne damo. In več nas bo na tej strani, močnejši bomo. Za une, ta druga, ne, ki so pa tam, ne, pa se ve, kaj bojo sprejeli, to, kar bo sprejela vlada. A priori. Skratka, pozdravljam Alpe Adria Green. Po noči sem napisal en odgovor, ki razjasnuje situacijo, ki je zdaj. Naslov pa je koprska mineštra Mira Cerarja. Trgovina, da te kap. V Kopru so z županom na čelu obrnili ploščo. Davkoplačevalci se ne damo, smo ob tem razočarani, ne pa presenečeni. Kljub njihovemu izpadu bomo zbrali dovolj podpisov, kajti z koprskega črnega kala in obale jih ni bilo veliko. Ni bilo pravzaprav prave energije. Je pa kljub temu župan Kopra na začetku opravil veliko delo. Pri razkrivanju dolgoročne dimenzije in velikosti korupcije. Kot je razumeti, župana Popoviča referenduma zdaj ne podpira več. Mu pa tudi ne nasprotuje. Kar pa je za nas pravzaprav vseeno, kajti štejejo samo podpisi. Upamo, da akcija kljub temu ne bo oviral in bo tekla tudi v Kopru naprej. Tako kot teče nabiranje podpisov po celi Sloveniji. O čemer bo pa govora na koncu. Popoviču se ne gre čuditi, vse pa čudimo Cerarju, da se tako izpostavlja pred volitvami. Kajti ujeli smo ga v grmovju s spuščenimi hlačami. In medija se res pravzaprav med izvajanjem njegove najnovejše neetične samoohranitvene transakcije, za katero mora javnost čim prej izvedeti. Gre za sledeče. Gre za trgovino s dinamitom, v kateri bo izgubil Cerar, ne bo pa izgubil Popovič. Trgovina je sledeča. Popovič je od Cerarja dobil zagotovilo vlade, da za dva sedeža zagotovilo vlade, da
bo dobil dva sedeža predstavnikov občine Koper v nadzornem svetu Luke. To je njegova že davna želja. Tukaj je pa zdaj na dosegu roke. Dobil je predvolilno obljubo, da bo Koper dobil dvotirno progo do leta 20XX. Jaz sem namenoma povedal, XX. Gospod Duhovnik je letnice drugače postavil, bolj konkretno. To je tedaj, ko bo Cerar najmanj že X-ti predsednik vlade, ki bo čistil posledice svojega sedanjega ravnanja. In tretjič, očitno je župan dobil obljubo vlade, da bo imel manj problemov s hitrimi obiski kriminalistov. Da ne bo pomote. Zadnjo policijsko preiskavo je nazadnje Popovič doživel prav na dan, ko je v Kopru objavil aktivno podporo referendum. Sami slučaj in nepovezani dogodki. Boste rekli, ne? Ampak pri nas ni slučajev. V tem primeru ne. To je vodena politika, ki ima svoje lovke po celi Sloveniji. Skratka, trgovina, da te kap. Možna pa je le v Sloveniji, kjer nam v imenu etike vladajo povsem zmedeni in ali, lahko rečemo, tudi visoko skorumpirani pravniki. Zmeda, ki je sedaj, je nastala zato, ker je bil ves manevr namenjen temu, da demotivira podpisovanje. Z obveščanjem o tem, kaj se skrije od zadaj, bomo pripomogli, da ljudje ne izgubijo motivacije, da zbiramo še naprej. Danes trenutno stanje, ki je 26 tisoč podpisov, nekaj desetin manj. Ampak tempo, ki je iz zadnjega tedna razviden, nam omogoča, da do 22. junija, do zadnjega dne, zberemo čez 40 tisoč podpisov. Zato apeliram, ne izgubimo orientacijo zaradi takih manevrov. Ti manevri so nerealni, kar je bilo že povedano, in so namenjeni samo zavajanju. Cerar dela pravzaprav ta manevr proti svojemu zakonu, skratka proti zakonito. Njegov zakon še vedno velja. In kakšna samovolja je pravzaprav to, ne, da proti svojemu zakonu deluje z nekimi kvazi projekti, ki jih ne bo uresničil in jih pravzaprav nima nobenih pogojev, da do njih pride. Njegovo naslanjanje na civilne iniciative je v kratkem rečeno šaljivo. V resnici pa žaljivo. Naslanja se samo na tiste, ki a priori sprejemajo obstoječo traso. Kajti celoten problem tega drugega tira je vprašanje trase. Na mizi so štiri trase za vladno vred, ki ima absolutno prednost, ostalih pa vlada ne pusti diskusije. To je glavni problem. Zato je pravzaprav referendum potreben, da se sploh do tega pride. Ljudje pravijo, zapravljamo denar brez veze. Ni res. Če bomo v diskusiji, ki bo sledila referendumu, razčistili te zadeve in bodo izbrane optimalne rešitve, potem bo ta referendum 100-krat poplačan. In to srašenje stroške in tako naprej je čisto zavajanje. Skratka, tendenca nabiranja podpisov je pozitivna, živčnost, ki jo to povzroča, pa je tako velika, da proizvaja brezglave rešitve, kakor še smo zdaj priča z drugim kolosekom drugega tira.
Hvala lepa. Hvala lepa. Te smo vsi povedali. Želi še kdo vprašati kakšno vprašanje, ki se vam je porodilo med predstavitvijo? Žal smo mogli biti danes malo daljši. Izvolite, gospa. Ja, Sara Nagovar, Televizija Slovenija. Ali je vlada z vami kakorkoli govorila oziroma vas povabila v kakšen ta nadzor oziroma ali oni zavračajo te vaše pobude, da bi bili vi tudi v nadzornem odboru oziroma kakšni zunanji predstavniki? Kakšni so vaše kontakti? Takole, vedi, bomo šli v den, zajedni, da je to vse jedo, pa se vsak mehim sem prekladal, da gašemo to sam prekladal. Nažalost moramo. Ja, ne. Ja. Tehnika je tehnika. Ja. Pokrili tate, tehnično ni izbio, pa nam tudi ne. Ja. Vlada nas je sprejela zadnji krat novembra 2016 in nam obljubila, da v 14 dnevih nam da pisno predlog, kako se oglasimo z možnostjo izgradnje tega tira, po naši varianti. Takrat do danes je več kot pol leta in nobenega glasu se strani vlade ni razen hitrih preskokov preko tiskovnih konferenc in pa sklepov vlade, to, kar smo prej citirali. Kontaktov nimamo. Imamo, preko vas. Ja, preko javnosti. Ampak vi tudi se trudite z vlado navezati stik in pokazati te variante? Vlada je obveščena preko elektronske pošte z naše strani in tudi poslanci vseh strank so obveščeni preko poslanskih klubov na parlamentarnih odborih. Tako da imajo vso dokumentacijo. Pa bi vi sodelovali v tem nadzornem odboru? Za nadzorni odbor, kjer se vnaprej določa določena trasa, ki je 4x predraga, mora najprej nadzorni odbor dobiti zelo jasno sliko, o čem se sploh pogovarjamo. V tem trenutku se ne pogovarjamo o ničemer, čeprav je not napisan izdano gradbeno dovoljenje za določen projekt, pa vendar ga vlada z tem odlokom v četrtek spreminja. To se pravi, ta zakon, tako kot je gospod Kovačič prerekel, je v načelu neveljaven, ker ga isti predsednik vlade spreminja, ko ga je parlament potrdil. To še. Kolikor jaz poznam iz zgodovine 25 letne, ker vse narobe po 90 let, vse kaj taga še ni zgodilo. Prej pravni svetovalc parlamentu svetoval, da se take stvari ne dogajajo. Zdaj pa ta pravni svetovalec ni več tam nameščen. Če dovolite, me je prva še vedla. Smešamo še svoje stike. Moj prvi stik je bil... Moj prvi stik je čas, bil... Čas, počas, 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 počas. Vete, mi kaj... Tudi to se da reči. Moj prvi stik je bil ob interpelaciji dr. Gašperšiča, ko sem pisal odprto pismo vsem vladnim strukturam in tudi v parlament. In sicer je bil to naslov prispevka, ki se glasi optimizacija in racionalizacija drugega tira. Takrat sem dobil hitri odgovor od, veste, kdaj je to delš nazaj, od gospoda Gašperšiča, ki se je glasil. Trasa mora biti ista v vertikalnih in horizontalnih elementih. In potem je prišla seveda ta geodata, OECD, geodata in tako naprej, za katere bo treba tožiti, ne, za zlorabo javnih sredstev. Ne, ker je bil vnaprej naštudiran odgovor, ve se tudi, koga so plačevali, da je pol na koncu rekel, da skratka. Ta valorizacija je bila delana spet na isti trasi. Okay. Potem sem imel še nekaj kontaktov, moj zadnji kontakt je bil pa, ko sem gospodu Lebanu, ne, hotel predstaviti problem, rekel je, da mu lahko predstavim zadevo te optimizacije, ne, in racionalizacije, ki ne potrebuje spremembe uredbe v lokacijskem načrtu, je imel čas 28, ampak to je bilo prepozno zame, tako da mi je bil dodeljen gospod Toporko, kateremu sem predal eno gradivo v informacijo, ki ima naslov k naznanilu suma zlorabe javnih sredstev.
ker je projekt drugega tira glavne proge Divača-Koper ne dosega standarda za evropsko jedrno omrežje prog po odločitvah Evropskega parlamenta in sveta in pa za glavne proge s hitrostjo do 160 km na uro po odločitvah Državnega zbora Republike Slovenije in vlade RS. Vi morate vedeti, da je prvi sklep, ko so šli na fiktivno prijavo za evropska sredstva, spomnite se te fiktivne prijave čist na začetku, ne, vnaprej izgubljena prijava za evropska sredstva, takrat je imela vlada en sklep. Vlada je imela sklep, nič ne bomo delali, nobenega denarja se ne bo porabljali, dokler se ne bo preverili vse možne variante, ki jih takrat še tudi ni bilo nekaterih. Vendar je vlada potem najprej ob interpelaciji požrla svoj sklep, zato ker se je odločila na PR, na PR principih, ne, da veste, če se mi nekaj lotimo, moramo pa mi to ustrajati. Ne? In ta ustrajanja imajo rezultate, kakršni so. Ja. Ne, moment, bom še jaz povedal, kako mi sodelujemo. Kako mi sodelujemo? Civilna iniciativa, da oblačevali si ne dam. Mi sodelujemo zelo tesno. Na tesno, tako, da kar škripa. Jaz sem bil najprej povabljen k Milanu Brglezu, predsedniku zvonega zbora, ki je sva na veliko politizirala, kaj referendum sme biti, kaj ne sme biti, in rezultat je bil nič. Na njegovo pritožbo, na mojo pritožbo, da je vojaški sindikat diskriminiran, neustavno in protizakonito, sem zdaj dobil pred tremi dnevi odgovor. Odgovor, ki nič ne pove, ga bom objavil na svoji spletni strani. To, kar sem pa rekel, da tesno sodelujemo, je pa to, kar se dogaja na stojnicah. Na stojnicah tako tesno sodelujemo, da oni pridejo, vlada namreč preko svojih emisarjev, poslancev, to so Simon Zajc, Jani Medenendorfer in Jure Leben. Leben, ne? Ja, pa še jasno. Pa seveda tudi v Celju Janja Sluga. Vsi ti ekscesni primeri so zabeleženi tudi medijsko. In jaz bom šel na policijo in bom naredil ovadbo, da se ta zadeva tretira kot kršitev referendumskega postopka in bom ta zaznamek potem nesel na ustavno sodišče, kjer je že moja vloga zaradi problema izločitve enega dela prebivalstva iz referendumskega odločanja. To pričakujem, da bo kmalo rešeno. Če ne bo rešeno do 22, bo pa kasneje. Ampak zadeva se mora razčistiti. A smo vsi državljani enaki v tej državi ali nismo? A smo samo tisti, ki vlado podpiramo in tisti, ki vlado podpirajo, za nič ne odgovarjajo. Celo za take stvari, kot je oviranje, 20-minutno oviranje, kot je bo ta petek, na Kresiji. O tem obstojajo posnetki, obstojajo tudi izjave ljudi. Skratka, na to se tudi malo medijska pozornost naj obrne, ker referendum poteka v dokaj nenormalnih okoliščinah. Dokaj nenormalnih. Pod pritiski, kot so teli poslanski izgredi, in pa seveda glede medijev lahko rečem, da obstoja molk. Zelo da, konkretno, kaj se dogaja? Pač, kaj delajo ti poslanci? Ja, bili so tam in so obkolili so štant, 20 minut ni bilo možno dostopa do štanta. Bomo to natančno popisali, kako je to zgledalo. Ne? In so tam vehementno nastopali, ovirali celo ljudi. Ne? In v tistem momentu, v tistem času, 20 minut, je samo eden lahko podpisal. To so fakti, ne? Ki bomo pa tudi napisali in jih bomo spravili v ta skupni dosje pritiska političnega, nedovoljenega v toku izvajanje referendumskih aktivnosti. Vaš referendum ni slišati, da bi imeli to v nekje svojem razmišljanju. Vendar mi smo sami, ne? Tle gre za evropska sredstva, za evropske banke in tako naprej. Kako pa na to odgovarjate, da referendum vse to lahko podeli?
Lejte, mi smo vse skozi rekli, evropska sredstva najdite doma, prihranite toliko in še več, kot so evropska sredstva. Potem pa ne bo pakta z Mađarsko, ne bo ihte in norenja za tem rokom za evropska sredstva. Pa ne, ne. Vse to se lahko reši drugače. Ne. Konkretne številke. Ne? Konkretne številke pa seveda, tistih 200 in tako naprej. Ne, pa se evropskih sredstev še ni. Vseh ni. Ja. Dajmo se pogovarjati, koliko je se treba pogovarjati. Številke, oni rabijo številke. To mora ne, se ne gre za to. Skozi Jaspers ne morajo skozi prideti. To je zdaj problem. Zato se je zgodil ta zadeva. Jaspers valorizira, predvsem tudi okoljske zadeve valorizira. To je zdaj problem, zato panika. Ker se pa tiče evropskih sredstev, si pa pogledajte en člen v zadi, ki ga je tale Jan Škobrne prispeval k zakonu, ki se glasi, da dokler ne dobimo evropskih sredstev, ne smemo delati teh spornih cest. Zato, ker je ta prepir okrog tega, ne, pripravljalna dela se lahko začnejo, samo da povem, pripravljalna dela se lahko začnejo brez koncesije in pred finančnim, pred investicijskim programom, se je svojo čast rešil gospod Škobrne s tem, da je opozoril na to, da je pa on pridonesel temu zakonu to, da če ne bo evropskih sredstev, potem se pa to ne ugradi. Resnica je pa druga, ne? Zdaj, a ste to dobili odgovor na to vprašanje, ker vaše vprašanje je bilo zelo tako, ne, malo široko. To je glavnih njihovih argumentov. Osebo, še doktor Duhovnik, bo zelo natančno. Jaz se vprašujem, veste, pri inženirjih imamo žal same številke. Ne prenesemo potihljivosti pa nadmudrivanja z besedami, ker je to pretežko. Številke v zakonu, ki so zelo preproste. V tem trenutku je Slovenija začela konkurirati za ta blending razpis v višini 65 milijonov in 35 milijonov iz posebnih fondov, ki so namenjeni za splošen razvoj Slovenije. To so vse številke, to govorimo o 100 milijonih. Naslednja zadeva, ki je sporna v tem zakonu, zakaj sploh gremo na referendum, je to, da bojo vsi drugi tuji sovlagatelji imeli sovlaganje v projekt, v podjetje, obrestovan. Slovenija ne bo imela obrestovanga. Zneski, ki so zbrani po tem zakonu, so v višini nekje do 800 milijonov, če bojo evropska sredstva 100 milijonov oziroma 300, kakor predvidevajo, da bojo prišla 300 plus 200 in tako naprej, do 800 milijonov. Od 800 milijonov naprej, pa kar se številke kažejo, do 3 milijard in pol, pa tudi če je samo 2 milijarde pa pol, je pa projekt investicijsko v celoti odprt. In danes popoldan bojo gospodarstveniki na Brdu govorili, kako je pomembna infrastruktura in lepo prosim, če bo kdo tam, jih prašte tako preprosto. Ne? Kako si oni predstavljajo od 800 milijonov do 2 milijarde pa pol pokriti razliko? In ta razlika, 1,7 milijarde se bo pokrivala iz slovenskega proračuna, kjer je zakon tako postavljen. In 1,7 milijarde bojo plačali slovenski davkoplačevalci. In zato tudi gospod Leben neče govoriti o številkah, neče povedati o končni številki, ker takoj, ko bi povedal, bi moral priznati, kakšna brbija pri tem zakonu in celotnem projektu je. Če bi normalni ljudje se pogovarjali o projektu, potem bi zahtevali končno investicijsko vrednost. Kakršnakoli besedna podpora gospodarstvenikov za projekt, ki nima končne investicijske vrednosti, je pa vprašljiva že po načelu, kateri gospodarstveniki so. To, kar smo zanč rekli, glede na to, da v Ljubljanski banki se noben več nas če naspolne, bi vsak direktor državnega podjetja moral jeti v test morebitne prihodne anemneze in če bi se dokazal, da bo zgubil v 5 letih spomin, ne bi smel biti na tistem delovnem mestu. To je zdravniški pregled.
To je zelo enostaven. Tako kot slab vit ali pa kaj drugega. A smem sam zadnjo izjavo gospoda Lebna pobeda? Da je bo spet, ja. Številke se bojo vedle, ko bo investicija končana. Ja, tako. Zaradi te izjave bi moral takoj odleteti. Problem gospoda Lebna je pa seveda v tem, da ima on slabe šole. Veste, on je prišel v ameriške slabe šole, več ali manj za ekologijo, preko košarke. In zdaj imamo seveda, ne, se ste videli, vse imamo problem z domicilnostjo njegovih papirjev in tako naprej. Ne? Mar bi se naučil računati, namesto da je na koš metu, ne, pa bi mogoče lahko še kakšen resnejši poklic vzel v roke. Potem rešil, da še kakšno drugo vprašanje. A lahko vlada kaj naredi, da vi nekajte zbirati podpise oziroma je kakšen karoli? Ne. Te variante ni, ne? Vse smo takrat rekli. Če zakon umaknete... Politična igra in ste tudi pred volitvam v bistvu Slovenijo porinili vojno. Mi se ne gremo bene politične igre, mi zahtevamo stronacijo zakona. Ta pa ni možna trenutno. Oni so povedali, da je možnost zakon umakniti. Ampak to so izključili. In vedeli so tudi, da bo to jeseni političen problem. Pa kaj pa je politika rezervirana za koga posebej? Za davkoplačevalce pa ne sme biti. To je osnovno vprašanje pri nas, ker nismo tudi novinarsko razčistili. Kdo se sme s politiko ukvarjati? Tudi davkoplačevalci, predvsem oni, ki plačujejo. Ne pa neke stranke ali pa kdorkoli samo. Ja. A se vam to čudno zdi? Res? Ja. Lejte. Zelo enostavno. Dost. Oni ne morejo umakniti se iz referenduma, ker vladni sklep iz četrtka ni nič spremenil, ampak je samo še dodal v ta nahrbtnik, da bomo mi nosili potem še do leta skor 40. Veste, nič ni spremenil. Vlada se ni približala interesom državljanov. Vlada je samo še razširila to vrzel med tistim, kar je možno v tej državi narediti, in tistim, kar oni razmišljajo, da bi želeli narediti. Na račun davkoplačevalcev. Samo zato. Tako da jaz se vam v tem trenutku lahko kar zahvaljujem. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da se naslednjem tednu ponovno srečamo, ker gotovo bomo imeli ponovno še zanimive informacije, ker vlada v tem trenutku nekako sledi našemu tempu razmišljanja. Hvala lepa.